spoštovani gostje, gospa ministrica Ljudmila Novak, gospod direktor Centra za poklicno izobraževanje Vido Bandelj, spoštovani kolegi ravnatelji, spoštovani dijaki in ostali. V veliko veselje in čast mi je, da vas danes lahko pozdravim v svojem imenu in imenu ravnateljev skupnosti šol za oblikovanje, tekstil in fotografijo. Kot že vrsto let smo tudi letos pripravili v okviru skupnosti zaključno modno revijo, na kateri bodo naši perspektivni in nadaljeni dijaki predstavili svoje kolekcije, ustvarjalnost in znanje, ki so ga pridobili v času šolanja. Zelo smo veseli in ponosni na dijake, ki dosegajo visoke standarde znanja in bodo na svoji poklicni poti doprinesli k razvoju znanja, podjetništvu in blagostanju naše države. Ker pa je danes dan dijakov, njihove ustvarjalnosti in kreativnosti, naj spregovorijo z modno revijo. Preden si ogledamo in občudujemo dosežke, pa prosim gospo ministrico Ljudmilo Novak za pozdravni govor ter v nadaljevanju gospoda Vida Bandlja, direktorja Centra za poklicno izobraževanje, za nagovor. Želim vam veliko užitkov v predstavitvi modne revije ter praktičnih in uporabnih nasvetov. Hvala lepa. Spoštovani gospod ravnatelj, seveda pozdravljam tudi ravnateljice, ravnatelje drugih šol, spoštovani gospod direktor, dijakinje, dijaki, starši, bratje, sestre, skratka, vsi tukaj zbrani. Sama imam tudi 21 let pedagoških izkušenj na treh različnih srednjih šolah. In zanimivo, da v vseh treh srednjih šolah, kjer sem poučevala, je bil tudi tekstilni program. Žal sedaj ta program izginja, kar je velika škoda. Sama sem tudi vedno občudovala šivilje, frizerke, frizerje, tiste, ki imajo ročne spretnosti, ker sama s temi spretnostmi nisem najbolj obdarovana. Hkrati pa vem, da vsi ljudje skupaj veliko znamo, veliko zmoremo. In čestitam vsem ustvarjalcem te modne revije, da ste se odločili za to, ker ta poteza spodbuja tudi vašo ustvarjalnost. Prizadevate si, da boste dobili nova znanja, tukaj boste dobili nove ideje. In vse to je pomembno za prihodnost, zato, da potem čutimo večje veselje do poklica, ki smo ga izbrali, zato, da se potem čutimo tudi bolj zadovoljne. Ker sem v svojem življenju zamenjala nekaj poklicov, funkcij, sem vedno ugotovila, da se na vsaki funkciji, vsakem poklicu lahko človek veliko nauči. Predvsem pa je pomembno, da vsak poklic ali pa službo, ki jo ima, častno opravlja. In potem je lahko vsaka služba častna, lepa in dobra. In zato je naše življenje tako pestro in zanimivo, ker se med seboj dopolnjujemo. Želim vam, da bi bila revija čim bolj uspešna, da bi vas navdihnila in da bi jo velikokrat še ponovili z novimi idejami, z novimi nastopajočimi. Že sedaj se pa opravičujem, ker bom morala prečasno oditi, ker imam v drugem koncu Slovenije še neke obveznosti, kajti v tem času je pred 22 leti prisegla prva slovenska demokratična vlada in sem bila že na eni slovesnosti in pa oblikovala se je kasneje seveda slovenska vojska. Vse to so pomembni dogodki, torej maj, junij so pomembni dogodki v slovenski zgodovini, zato sem to omenjala, da bi se tega tudi ob tej priložnosti zavedali. Iskrene čestitke, pa vse dobro vam želim. In še za nekaj spodbudnih besed bi prosil še gospoda direktorja Vida Bandlja, Centra za poklicno izobraževanje.
spoštovane gospe in gospodje, dijakinje, dijaki, gospod ministrica, gospod direktor. Veliko čast mi je pravzaprav, da letos drugič govorim na tej prireditvi. Lani smo se dobili tukaj v sosednji šoli in ste začeli neko aktivnost, ki je letos, že vidim, že po izgledu prerasla prejšnjo in prepričan sem, da se bo to še nadaljevalo. To je pa popolnoma jasno in spodbudno za, v tem obdobju. V tem obdobju, ko smo nekoliko sicer v krizi, v celotnem svetu, poklicno izobraževanje ravno tako doživlja določeno krizo. Vendar le, če pogledamo vaše aktivnosti, to so aktivnosti s področja, ki jih rabimo ljudje, storitveno dejavnost, to ni bojazno. Moja predhodnica, gospa ministrica, je rekla, da izhaja iz šol, kjer je bil tekstil, da je tekstil tudi trenutno jasno v nekem krču. Vendar le, spodbudna zadeva, iz konca, ker je Mura pred kratkim pravzaprav zaživela na drugi način, iščejo že spet za tekstil. Nas kot center poskušajo, da jim naredimo kratke programe, da jim čim prej usposobimo za to, da imajo sposobni kadar. Tukaj bomo videli danes rezultate tudi tega. Prepričan sem, da poklicno izobraževanje je v naši državi kvalitetno, da daje kvaliteten kadar, da se razvija ustvarjalnost, da se razvija inovativnost in tudi kompetence, ki jih dobijo, so določne, da lahko v nadaljem življenju pravzaprav za svojim delom zaslužijo si dostojno življenje. Mentorjem in mentoricam, ki ste delali, dijakom, tam mi je ravnatelj prepovedal, da jih je čez 350 odzadej, čestitam že vnaprej to, kar nam bodo prikazali in so pripravili. Prepričan sem, da je v tem odzadej kar nekaj mesecev dela. Sam tudi izhajam iz šolstva in tudi iz ene šole, ki je bilo frizerstvo. Zato vem, kaj to pomeni. In prepričan sem, da bomo vsi navdušeni danes. Še enkrat čestitke in še veliko, veliko uspehov.